Pravkar smo pri zaključovanju nove zanimive knjige Dobrote brez glutena ujeli vodjo založbe Tanjo in Ireno, oblikovalko. Dobra knjiga bo tole. Res zanimiva, tudi ta uvod zdravnika o celikaliji je super, res veš vse. Recepti so pa super, tudi za tiste, ki nimajo težav z glutenom. Tako da mislim, naslovnica je res tako udarna. Tukaj bi jaz vse primeri pustila, edin, kakor si rekla, tale logo boš popravila. Ne. Pa v tem le printu, ko smo gledali, ti ena sama stvar je zdaj popravila, veš, ko smo pa naknadno to polento, da ni gratinirana, dejansko sploh ni gratinirana, tudi opisni tak, da daš to ven, besedo gratinirana. Ja, in to je čisto edini popravek, ki še je, pridemo dodamo, tako da komaj čakamo, da bo res tale knjiga na polici, se mi zdi, da bo zanimiva za marsikoga. Super. Še v kazalu to popraviš pa sva. Tako da danes odamo in mislim, da bo super.